Ja, dobro dan, danes je sobota, od zune je polno snega in imamo spet smučarsko tekmo, koliko ob sobotah, ponovat. In danes je kategorija veleslalom ženske, nastopajo pa dr. Anja Kopač Mrak. Štarta v kategoriji vele izdaje Slovenije, ker je podpisala sporazum o lažjem zaposlovanju državljanov Srbije v Sloveniji. Pa ljudje božji, pa to je ja 700, koliko je to, 500 km stran. Pa mislite, da se bojo oni dan vozili? Tle bojo dobili začasno bivališče in jesen so volitve in vsak ima začasno bivališče lahko vol. Koga mislite, da bo volil? Je Jankoviča? Ali pa Popoviča? Razumete, da je to invazija? 10 000 volivcev bojo gor pripeljali. In je super. A veste, lažje zaposlovanje Srbov. Pa poslušajte, ljudje božji, pa mi imamo 400 000 revežev v Sloveniji. A zdaj bomo pa Srbe zaposlovali. Pa to je vele izdaja. Pa še nekaj vam bom povedal. 91. ga nas ni napadla jugoslovanska ljudska armada, ne? JLA. Jugoslovanska ljudska armada. So bili srbski oficirji. Pa ne me jebat. Se upravičujem za izraz. Ne me hecat. Srbi so napadali Slovenijo, zdaj pa vodijo Slovenijo. In tle z domačimi izdajalci, kot je tale Kopačeva pa Cerar. Pa kakšne sporazume vi pišete? Škodljive za slovenski narod. Še 10 000 več ljudi bo revežal v Sloveniji. Pa 10 000 več tujcev bo v Sloveniji. Ja, pripravljajo teren za volitve. Migranti bojo gor prišli. Delavci migranti iz Srbije, ki bojo imeli volilno pravico. In bojo volili občinske svete in župane. Ja, taka je zakonodaja. Tako da, evo, ministrica Kopačeva, v tok nori tekmi izdajalski, pač nimaš konkurence in si sama in ti pač pripada zlata medalja. Ne? Vele slalom. Tako da pridite k meni skrat na naslov Nova Vas 39, Zgornja Resnica pri Kranju. Vele izdajalka si je, vele izdajalka. Čestitam, bravo. Bravo, ploskamo, narod ploska, bravo, zlata medalja, juhu, to Kopačeva zlata medalja, ali je to mogoče?